Zdaj, vsako jutro imaš dve možnosti. Spati naprej in sanjati, ali pa vstati in svoje sanje skušati uresničiti, pravi eden od mnogih kvotov. Jaz obožujem spanje. Včasih se mi zdi, da bi lahko prespal kar cel dan, še med vikendi se mi zdi, da rabim budilko, to ob ene dveh, da ne gre cel dan v nič. Ampak vstanem ob osmih, sedmih, šestih, petih, štirih in grem na snemanje, ker me tam čaka 10, 20, 50, tudi 100 ljudi. Moja ekipa, s katero ustvarjam. Vstati ob 4 zjutraj, iti na snemanje, je po mojem dokaz, da res rad delaš to, kar delaš. Tudi seks je nekaj, kar rad počnem, verjamem, da večina med vami tudi. In kaj je tisto, kar nam je pri seksu toliko všeč? Seks pomeni vznemirjenje, pomeni strast, izziv, emocije, predanost, združitev, raziskovanje, kreacijo, zasvojenost, potešitev, seveda užitek. Kaj pa jaz občutim, ko dobim nov projekt, ko ustvarjam, ko režiram? Vznemirjanje, strast, izziv, emocije, predanost. Ja, vse to je režija. O mojem prvem seksu malo kasneje, ne se vsaj še predstavim, nekaj povedal že Sadež, torej prihajam iz Ljubljane, sem diplomiran filmski in televizijski režiser, končal sem Agrofot in kolegica mi je rekla, pa kaj boš ti povedal na TED-u, star si 23 let, sem po mestu sam res, mogoče lahko povem to, kako je bilo prvič, glede na to, da prvič ni prav daleč nazaj in da se mi še zmer dogajajo prvič. Ko sem se nekako sprijaznil, da ne bom igralec, kar sem si najprej dolg časa in močno želel, pa sem pa ugotovil, da kot igralec nimaš pregleda na celoto in kontrole, ki sem jo želel imeti in kot režiserjo imam. Takrat sem si pred 11 leti kupil svojo prvo kamero in posnel svoj prvi film. No, do danes sem posnel še 143 projektov, preštel sem jih za ta dogodek. Oziroma 403 videe, ker vsak projekt ima pogosto več videov. No, v gimnaziji me je bilo prvič zelo strah, tako kot te je pri prvem seksu strah, pa čutiš vznemirjanje, ne veš, kako bo. In mene je bilo kot ustvarjalcev v gimnaziji zelo strah, ko smo začeli z oddajo Poljanske novice. Meni se je zdelo, da na Poljanah, ki so zelo fajn gimnazija, ampak pač gimnazija kot taka ima neke resne teme, se mi je zdelo, da bi o tem lahko govoril malo sproščeno, skozi nek humor, ironijo, z neko distanco. In po prvem letniku sem razmišljal, da bi naredil eno oddajo, svojo prvo spletno oddajo in takole sva med poletnimi počitnicami s sošolko v moji dnevni sobi posnela Poljanske novice in res nisem vedel, kako bo reagirala cela šola, profesori, dijaki, staršine nazadnje. Še pred en mesec nazaj sem bil fazan in sem šel na vse ali nič, oddajo objavil in na srečo je bila vsem všeč. In potem smo nekako na 3 mesece delali oddaje naprej. Jaz sem bil scenarist, urednik, montažer, snemalec in tudi voditelj, pa tale frizura je bila fora, nisem imel tazga stila v resnici. Res. No, v oddaji so bile v bistvu recimo ankete, kam grejo profoksi poletna dopust, imeli smo skrite kamere, kjer smo dijakom v kolesarnici zaračunavali parkirnino, oni pa so jo pridno plačevali. Delali smo reportaže z dogodkov, intervjuje z bivšimi in zdaj znanimi Poljanci in nekako napredvali, ponudili so nam, da snemamo v profesionalnem studiju, imeli smo sponzorje za oblačila, frizerja, za sovoditeljco, imeli smo sponzorje za... In delali smo tudi oglase znotraj oddaje. V bistvu smo se šli zelo resno oddajo, to je bil moj prvi medij, moja prva spletna oddaja, ampak vse skupaj je bila pa predvsem res dobra zabava.
na akademiji, ki je sledila, me je prva stvar, ki me je čakala, je bil v bistvu, so bili sprejemci. To je bil prvi res velik izziv in to, kar slišite, kako je na sprejemcih, to je v veliki meri res. Meni je recimo en profesor rekel, da se je komi prsilo, da je moj film, ki sem ga poslal sploh pogledal do konca. No, ampak potem sem nekak naredil te sprejemce, začel študij, ki je bil generalno fajn, spoznal sem super sošolce, nekatere profesore, s katerimi še zmer sodelujem in smo ostali prijatelji. No, in še ena super stran akademije je, da ti tudi omogoči snemati dva profesionalna projekta. Eden od teh je bil moj prvi dokumentarc, medijski projekt Murko, kjer sem hotel raziskati ta fenomen Damjana Murka. Kaj je zadi, zakaj je tako zanimiv na nek način, zakaj ga vsi poznamo, pa hkrati sovražimo. Jaz sem takrat Murka poklical, a ja še to, ne vem, če veste, da Psaja, avtor je najbolj gledanega YouTube posnetka Gangnam Style, da ga je ustvaril isti človek kot Justina Bieberja. Torej, naključja v medijskem svetu so zelo redka in tudi Murka je nekdo ustvaril. In ko sem jaz ugotovil, da se pač Murko ni kar pojavil, me je to začelo zelo zanimati in to je bil tudi razlog za dokumentarc. Murka sem poklical, želel sem pač slišati njegov del zgodbe, da on nastopi v filmu. Seveda mu nisem mogel ponuditi denarja, ker je to študijski in dokumentarni projekt. On je rekel, da ga ne zanima in jaz sem začel pač razvijati projekt naprej. Dokler me čez dva tedna ni poklicala novinarka iz žurnala in vprašala, kako komentiram dejstvo, da sem Murku ponujil 600 evrov za snemanje. Tle je tudi naslovnica, Murku nismo ponujali denarja, piše. Jaz sem potem še skušal nekaj pojasnjevati, da mu res nisem ponujal denarja, ampak on je že dosegel to, kar mu gre v bistvu najboljš, torej spet je izkoristil lastno promocijo in pojavljanje. To je bila moja prva izkušnja s tem medijskim svetom iz prve roke. No, meni je to še dodaten zagon, res sem hotel posneti ta film in sem kontaktiral Murka še enkrat, kasneje. In takrat je bil pristal na srečanje, šel sem v Maribor, ga spoznal in nisem mogel govoriti svojim očem. On je v resnici čist drugačen, zelo lucidna oseba, kar se delno pokaže tudi v filmu. Predvsem pa on zelo dober razume razmerje med neko simbiozo med rumenimi mediji, torej trači, ki morajo tedensko zapolniti vse strani za pač to vsebino in znanimi osebnostmi, kot je on in številni drugi, ki brez pojavljanja v teh medijih ne obstajajo, ker jih nikjer ni. Torej, on iz tega naredil biznis, res dobro to razume in enim in drugim ta simbioza omogoča preživetje. No, meni pa je preživetje na akademiji, pa ne v finančnem, ampak v metaforičnem smislu, omogočal to, da sem ves čas delal neke svoje projekte, zato ker, če bi poslušal sam mnenja profesorjev, ne bi bilo najboljš, ne je bilo fajn, da mi je še kdo izven faksa kaj povedal. No, in eden takih projektov je bil igra na dokumentarni film Hočem živeti o duševnem zdravju mladih. Ta projekt je bil posebna izkušnja za me in za celo ekipo, zato ker smo v bistvu prikazovali življenje na punce, poimenovali smo jo Neža, odlično je upodobila igralka Nina Rakovec, ki je se je samo poškodovala, torej rezala, poskus samomora je dala skozi, na koncu je imela hudo anoreksijo. Skratka, te stvari ti zelo ostane v spominu, pa tudi številni dogodki povezani s snemanjem. Ena taka stvar se nam je zgodila, ko smo snemali prizor, to je slika iz filma, ko to Nežo hudo poškodovano pripeljejo v psihiatrično bolnico. Mi smo snemali v pravi bolnišnici v Begunjah, bili smo dogovorjeni, da če se karkoli zgodi, seveda gremo, se omaknemo, to je bilo sred noči in res obvestijo nas, da je intervencija, da je nujen primer, mi se omaknemo. In kar je bilo res, si bom zavedno zapomnil, je to, da se je isti prizor odvil nam pred očmi. Torej, pripeljal je rešilc, po isti poti se je ostavil na istem mestu, izstopil je mlad fant, hudo poškodovan. Torej, nekak zgodba, ki smo jo mi snemali, neka
kakorkoli film je fikcija, ne, se nam je zgodilo v resničnosti in take stvari ti zelo ostanejo v spominu. Film smo pa pokazali v Šiški, v kinu Šiška, pa po drugih dvoranah po Sloveniji, odziv gledalcev je bil res lep. Jaz pa sem se naučil to, da je zelo pomembno pri filmu, da ga nikoli ne moreš delati z neko distanco, da so pač odnosi preveč intenzivni in situacije, da ne bi v veliki meri vključil tudi sebe. No, na Akademiji sem naredil tudi svoj prvi in zadnji diplomski film, to so bili Talenti. Tle sem imel malo težav s profesori, zato ker so rekli, da je moj film preambiciozen. Meni se sicer ni zdel, no, ne bi vključoval zahtevne prizore, kot je recimo vožnja v avtomobilu, pa snemanje na intenzivni negi v kliničnem centru, pa okoli 100 statistov. No, in na mojem scenariju je mnenje profesorja opisalo, projekt presega produkcijske zmožnosti Akademije. In kaj češ zdaj, ne, če hočeš nadaljevati, mogel sem z vsemi možnimi načini začeti tiskati predloge, kako bom film posnel. Meni je uspel, film sem posnel, tole sem po zadnjem snemalnem dnevu tradicionalno polit z vodo po svojem prvom igranem profesionalnem filmu. Naučil sem se pa dve stvari, da se moraš kot ustvarjavac vedno strastno in močno boriti za projekte, ki ti veliko pomenijo. In druga stvar, da ko ti nekdo reče, da se nekaj ne da, da je to odraz njihovih omejitev in ne tvojih lastnih. Eden večjih izzivov, če nekaj največji, skratka zelo velik izziv, pa me je čakal pred skoraj natanko enim letom, ko so me poklicali iz produkcijske hiše Perfo in povabili, da bi režiral novo slovensko serijo oziroma svojo prvo serijo. Kmalu sem videl, da je projekt zelo obsežen, zelo zahteven, da je do snemanja samo en mesec in na srečo nisem imel veliko časa razmišljati, rekel sem ja in začeli je nastajati Usodno vino. Serija, ki ima danes že 120 epizod, sledi pa tudi tretja sezona. Zdaj, meni se zdi, da bi bil ta projekt zahtevan za kogarkoli, za kjerkoli režiserja. Sploh pa mi je bil velik izziv zame, ker nisem imel izkušen z tega področja. Nekako sem šel napolno v projekt in največji izziv mi je bil to, kako znotraj žanra, ki je nekako zelo ima svoje zakonitosti, torej romantična komedija ali pa, lahko rečemo, telenovela na nek način, kako znotraj tega doseči, kar se da visok igralski, pripovedni in vizualni nivo. Zdaj, da si boste lažje predstavljali, kako to poteka, ne samo jaz, sem imel v prvi in drugi epizodi 80 snemalnih dni po 12 ur. V tem času bi recimo posnel 3 celo večerce. Posnel sem 1800 prizorov ali 45 ur TV programa in zračunil sem, da bi bil svojo ekipo v tem studiju, če bi snemal neprekinjeno 24 ur in nič se je psal en cel mesec in 10 dni. Torej spet se vračam k ekipi, ki je res ključnega pomena. Tole pa je za konc še fotka scenarijev iz prve sezone, da si predstavljate, koliko je tega. No, mene zelo zanima tudi poleg filma in serije tudi televizija in po Akademiji sem imel srečo, da so me povabili, da bi režiral svojo prvo TV oddajo in sicer Dnevnik na televiziji Slovenija. Zdaj lahko si predstavljate, da voditelj, ki stoji pa bere novice, ni prav veliko za režirati. Ampak mene je vsem zanimal, šel sem tja in nekdo od odgovornih mi je rekel, da da bo mene 15 let to delo, da pa lahko pričakujem še kakšno drugo oddajo. No, nasrečo ni minil 15 let, ampak sem kar kmalu imel možnost režirati kompleksnejšo oddajo, to je Dobro jutro. Spet zelo zanimiv izbor oddaje za nekoga, ki rad zjutri spi. Ampak to je bila moja prva oddaja v živo in prva oddaja dolga 3 ure.
res dober trening za vse naprej. Treba je ogromna koncentracija za to, kdo ga oddaja v živo. Bila je super izkušnja in potem sem delal še nekatere druge oddaje na televiziji Slovenija. Lani jeseni pa so me povabili, da bi sodeloval pri Rostu na Pop TV-ju, pri oddaji Na žaru. Zdaj ta oddaja je izziv že zaradi tega, ker v njej nastopajo same znane osebnosti. Komod bi kdorkoli od njih rekel, kaj bo pa nam ta mulec zdaj govoril, ne? Ampak to se na srečo ni zgodil. Je bil pa tukaj največji izziv zame to, kako v bistvu, ker to je tudi predstava hkrati, ne, kako gledalcem doma pokazati čim več reakcij na šale, ne, ki so ključne. In večina TV oddaj se snema, ne vem, če veste, recimo s 3, 4, 5 ali pa redko 7, 8 kamerami. Meni se je pa zdel, ker sem se pripravljal, da jih rabim vsaj 10 in na srečo sem imel producenta, ki me je zelo razumel in podprl, tako da smo dejansko imeli 10 kamer, čeprav v tistem trenutku še nisem vedel, če znam z 10 kamerami sploh delati, ker je bila to pač moja prva oddaja z 10 kamerami, ampak na srečo je bilo super in dejansko ekipa je super delala, naredili smo oddajo, recimo ta s Pahorjem, je imela 720 tisoč gledalcem, s čemer je postala moja prva najbolj gledana oddaja in pa druga najbolj gledana oddaja v zadnjih 16 letih v Sloveniji. Zdaj, režija TV oddaje se, lahko bi rekel, na nek način razlikuje od filmske režije ali pa od režije dogodka, ki me tudi zanima. Ampak v resnici ni čisto tako. Meni se zdi, da je režija ena sama. Da je to predvsem imeti vizijo, videti celoto, razumeti človeške odnose in najpomembnejš voditi ekipo. Spet se vračam k ekipi, motivirati ekipo in doseči, da dajo v projekt vse svoje izkušnje, znanje, energijo in seveda tudi vznemirjenje, strast, izzive, emocije, predanost in tako naprej. Poleg tega pa se mi zdi pomembno res čim več delati, zato ker vsak projekt prinese nove izkušnje, nova poznanstva, delati in tudi zjutraj zgodaj vstajati. Zato ker sanje se zgodijo v postli in tudi v realnosti. Moja prva ema, moj prvi TV oglas, moj prvi dogodek. Ja, prvih res ne bom pozabil nikoli, bili so nekaj posebnega, tako kot tudi moj prvi seks. Evo, pa smo pa šli do tle. Kaj, ne zmanjka časa. Okay. Organizatori kažejo, da je zmanjka časa. Hvala vsem, da ste poslušali moj prvi TED. Mogoče imamo časa, da poslušamo njegovem prvem seksu, ampak mogoče...